Šentjur pri Šmarju, če vam to kaj ustreza. Ne ostane tako kot je, spoštovane obiskovalke, obiskovalci. Nek dobar dan tudi v imenu občine Šmarje, priješnjih in seveda tudi v moje imenu. Dovolite, da se najprej iskreno zahvalim vsem organizatorjem današnje prireditve, tradicionalne prireditve in tako mislim, da bo tudi ostalo naprej. Sigurno, če ne bi bilo vinogradnikov, društva vinogradnikov Trta Šmarje pri Jelšah, seveda njihovega predsednika, upravnega odbora in vseh članov danes ne bi bili tukaj. Pa tudi, če ne